Potem imamo pa še, kakšni so vzroki za nastanek ALS bolezni po AIQ metodi. Zdaj, pri tej bolezni prihaja do napačnega delovanja motornih nevronov, ki v bistvu ne zmorejo dovolj močno poslati dovolj močen signal po motornem delu živčnega sistema v mišičevje, ki se zaradi tega ne krči primerno oziroma je mišičen tonus vedno bolj moten. In zaradi takih stvari pride potem do vedno bolj oteženega gibanja, ki se potem posledično slabša in je sama bolezen po sebi zelo težka in zelo huda. Zdaj, tukaj je zdaj spet odvisno, v kakšni fazi se ALS odkrije oziroma kdaj se ga začne urejevati, ampak načeloma po AIQ metodi pride do te bolezni zaradi tega, ker oseba ne sme, ne more ali ne zna uporabiti agresivnega vedenja za vpliv na okolje, kar pomeni, da ne sme biti agresiven, se pravi, ne sme uporabljati ali pa ne zna ali pa ne more uporabljati aktivnih, agresivnih čustev, kot so jeza, veselje, ljubezen, bes, protest, gnev, prezir, maščevanje in gnus, da bi vplival na tisto, kar ga moti, ovira, ogroža in omejuje in da bi vplival na tisto, kar ga drži v nemoči. Ker zdaj, naravna reakcija vsakega živega bitja na nemoč je, da aktivira simpatično stanje, simpatičen način delovanja živčnega sistema in gre v boj ali beg, v stanje boja ali bega. Boj se uporablja zato, da z kinetično energijo vplivamo na okolje, ki nas moti, ovira, ogroža in omejuje in to okolje s tem vplivom spremenimo, predrugačimo, ali fizično, ali odnose, ali razumevanje in podobno. Beg v tem primeru pa pomeni, da ali pobegnemo iz okolja, v katerem se počutimo nemočno in se ne moramo boriti proti tej nemoči, ali pa da gremo stran iz tega okolja, da naredimo korak naprej ali v drugo smer in enostavno zapustimo okolje, ki ga ne moramo z agresivnimi čustvi spreminjati, samo se pa tudi ne spreminja in nas vedno bolj drži in potiska iz akutne nemoči v kronično nemoč. To je pač odziv, ki je pri vseh živih organizmih, ki imajo ki imajo avtonomen živčni sistem, podobno. Pri človeku je seveda še bolj dinamično, zato ker ima še nad srednjimi možgani, v katerih je avtonomen živčni sistem, ima še podzavest pa zavest. Imamo čustva, imamo bistveno bolj močne družbene vzorce pa tradicijo, imamo sposobnost, da gremo iz te tradicije ven, če želimo, sploh v sodobnem času, ki nam nudi obilo možnosti postaviti se za sebe, iti naprej, iti v drugačen odnos, ampak za vse te spremembe, da gremo v boj ali beg, potrebujemo motorne nevrone, ker oni v bistvu aktivirajo, pošljajo signal po motornem delu živčnega sistema v mišico, ki se zaradi tega skrči. Krčenje mišice pa omogoča, da se potencialna energija mišice, sproščene mišice spremeni v kinetično energijo, ki jo da skrčena mišica, napeta mišica, in ta kinetična energija je potem podlaga za agresivno vedenje, s katerim lahko vplivamo na okolje. In zdaj, pri taki diagnozi je zelo jasno vidno, ko recimo opazujem tako osebo, kako izvaja vajo, da je pasivna, da se premika kot nekdo, ki je vdan v usodo, da se premika kot nekdo, ki itak ne more nič spremeniti, ker pač ne sme biti agresiven. Običajno, ko se analizira zgodovina družine te osebe, se opazi, da je bila ena oseba običajno zelo agresivna, drug starš je bil zelo pasiven, hkrati je ta pasiven starš se bal in imel močen odpor do agresije zaradi druge osebe ali več oseb, je potem tudi od otroka zahteval ali pa se ne vede podzavestno na otrokovo naravno agresijo, ki jo vsak otrok ima, odzval z
z negativno čustveno reakcijo, češ že tako me je strah očetove agresivnosti, zdaj boš pa še ti takšen agresivec, čeprav recimo je to otroška agresija drugačna od odrasle, ampak če ima oseba močen strah in močno negativno travmo vezano za agresivno vedenje, tudi odrasel otrok, recimo odrasla ženska na otrokovo agresivno vedenje odreagira z močnim negativnim odklonilnim pritiskom na otroka in seveda otrok ali pa tudi odrasla oseba dojame, da s to agresivnostjo ne sme iti naprej, da je ne sme uporabljati, ker bo s tem padel lahko ostane sam ali ga zapustijo in potem seveda pride do tega, da pride do bolezni, da pride do potrebe po spremembi funkcije, da ni več agresiven ali pa da agresivnost tako močno kontrolira, da mora tako močno spremeniti normalno funkcijo živčnega sistema, še posebej motornega dela. In ko je ta pritisk na spremembo funkcije dovolj močan in dovolj dolgotrajen, pride potem seveda tudi do spremembe strukture, kar pomeni, da pride do propadanja ali pa nepravilnega delovanja motornih nevronov, ker se potem diagnosticira pogosto z ALS-om. Pogosto je tudi to, da je v okolju visoka napetost in otrok v bistvu to visoko napetost iz družinskega okolja skozi agresivno vedenje, običajno skozi šport ali pa skozi kak agresivni šport, kot so, ne vem, rokomet, hokej, plavanje, nogomet in podobni športi, kjer je v bistvu veliko gibanja, kjer so udarci, kot so tudi borilne veščine, boks in podobno. To agresijo v bistvu daje ven iz sebe, na ta način v bistvu sprošča celotno družino in s tem umirja okolje v družini, da ne eksplodira, da ne pride do razpada družinskega okolja. Seveda pa pri tem v bistvu zlorablja in nepravilno uporablja agresivna čustva. Dober je v športu, dober je v določenem gibanju v športu, lahko je v športu zelo agresiven, ko pa pride recimo v odnose, v uporabo čustev, v partnerske odnose in podobno, družinske odnose, je pa v bistvu ne zna pravilno uporabljati agresije, zaradi tega, ker se tega ni mogel naučiti, pravilno uporabe agresije ni mogel naučiti v družinskem okolju, iz katerega izhaja. In potem poskuša to napetost in nemoč ter jezo, sovraštvo, bes, ki ga ima zaradi te nemoči, kanalizirati in projicirati skozi šport ali skozi delo ali skozi določene druga dejanja, kjer lahko to agresijo spremeni in jo izrazi na način, ki okolico ne ogroža ali pa se ne vede podobno kot oče ali kdo drug iz njegove družine. Sem seveda zaradi te zlorabe potem z leti vedno bolj pogosteje pride do kazni, ki jo vsaka zloraba za sabo potegne in se potem lahko razvije ALS v srednjih letih ali pa tudi pol kasneje. Kar se AEQ-ja tiče, se tukaj je pomoč ali pa možnost, da z AEQ-jem vplivamo na omilitev, ustavitev ali pa mogoče tudi izboljšanje tega stanja, popolnoma odvisno od tega, kdaj se oseba odloči za učenje AEQ-ja. Na začetku, ko je ta napaka pri delovanju motornih nevronov še majhna, so možnosti za uspeh relativno visoke. Seveda je potem tudi problem okolja te osebe, ki ima ALS, ker običajno je okolje, v katerem ta oseba živi in dela zelo agresivno, čeprav je ta agresivnost lahko zelo potlačena, ampak je v bistvu taka, da če on poskuša izraziti svojo agresijo, da naleti na močen odpor, neodobravanje, negativen odziv okolice in potem v bistvu mora konkretno se naučiti potlačiti to agresijo, kar pa seveda v določenih primerih se lahko razvije v ALS. V bistvu še največ težav pri urejanju ALS-a, če se dovolj zgodaj tega lotimo, je še z tem, da okolica, partner, starši, odvisno pač v kateri starosti so, da se tudi oni zavejo lastne potlačene agresivnosti in agresivnega vedenja, se pravi, da je oseba ful delavna, da je ful aktivna, da je ful taka napadalna, agresivna,
ne nujno, ne govorimo o nasilju, govorimo o agresiji, kar pomeni premakniti se proti. In seveda sploh je recimo tako zelo pogosta kombinacija, da je ženska taka preagresivna in potem moški, ki je z njo, ne more tudi on biti primerno agresiven in more svojo agresijo zmanjševati in zniževati. In seveda je en od načinov, da zmanjšaš agresivnost, sicer preveč, ampak se kljub temu zgodi, je glih to, da razvije stanje podobno ALS-u in pa dlje časa, ko imaš nepravilno delujočo funkcijo motornih nevronov, ki omogoča agresivno vedenje, večja je verjetnost, da se potem pride tudi do spremembe strukture, ki se potem seveda tudi spremeni v dejansko bolezen, ki jo imenujejo ALS. Seveda je pa tukaj tudi faktor genetike, na katerega pa tudi zajkujem, se ne da vplivati, ampak pogosto je pa ALS posledica epigenetike, se pravi vpliva okolja na osebo in ima psihosomatski izvor, v takem primeru se pa da marsikaj narediti, če je pravočasno in če je prava volja in želja tudi okolice, da dovoli spremembo in izražanje agresivnega vedenja osebi, ki ima tako stanje.